Dobro jutro, drage dame, spoštovani gospodje, v petkovem jutru, še v enem petkovem jutru v tem čudovitem oktobru, rožnatem oktobru, ki nekako nas ozavešča, opominja o raku dojk. Zato jaz danes v studiu lepo pozdravljam, izrekam dobrodošlico Metki, vodi skupine Evropa Dona v Posavju. Metka, dobro jutro. Dobro jutro. Torej, omenila sem rožnati oktober. Kako ste vi prišli v stik najprej z Evropo Dono? Pred 16 leti sem zbolela za rakom. Ko te doleti taka diagnoza, se ti podre svet pod nogami. Jaz takrat nisem imela nikogar takega, da bi mi lahko podal prave informacije. Se mi zdi, da sem kar tavala v temi. Čeprav je Evropa Dona za to, da pomaga, da svetuje, da je vedno na razpolago. Jaz takrat kar nekako nisem upala za vsako vprašanje poklicati. Danes pa vem, da lahko kadarkoli pokličemo in da ni neumnih vprašanj. Jaz, ko sem zbolela, sem še isti dan prišla v stik z takratno predsednico Mojco Senčar. In ko sem prišla k njej in ji povem diagnozo in rečem, zakaj, ker v družini je bilo kar nekaj te bolezni. Tudi moževa žena je pokojna, ki je zbolela za rakom. In Mojca mi je rekla, Metka, sprejmi, res je in se bori. In od tistega trenutka naprej sem sprejela in se borila kot levinja. In zmagala sem. Tukaj sem. Koliko časa je trajala ta vaša borba? Moja borba je trajala nekako eno leto. Čeprav so me poklicali, da moram prej na delo in me je tudi to zelo prizadelo, sem dobila še nekaj bolniške, ker še nisem bila v toplicah. Potem pa sem nastopila delo. Kako so izgledali recimo vaši prvi dnevi, ko ste izvedeli, ok, kontaktirali ste, vzpostavili stik, ampak kaj pa potem? Kaj pa potem? Kako narediš korake naprej, da se soočiš z to boleznijo, ki vsako leto prizadane toliko in toliko žensk po svetu? Sama sem na onkološkem inštitutu pobrala vse zgibanke in doma brala in brala, ampak se mi je vse zdelo kot ena fantastika. Vse mi je bilo nerazumljivo, po glavi ti rojijo čudne misli. Moram pa priznati, da nikoli nisem pomislila, da je to konec mojega življenja. Čeprav tisto prvo, ko zveš, se ti res tla pod nogami. In moj obrambni sistem je jok in jaz sem jokala in jokala, ko mi je zdravnik povedal diagnozo, kajti napotena sem bila, da moja bulica ni maligna. In jaz pridem z dobro voljo, dobro jutro v ordinacijo, ko mi zdravnik ob pozdravu pove, da je izvid pozitiven, da imam raka. Takrat sem res neusmiljeno padla v jok in zdravnika prosila, če se ga lahko dotaknem, ker jaz se hranim z dotiki, z objemi, sočutna sem, tako da to nekako pričakujem tudi od drugih ljudi. Ampak kaj pa potem? Potem seveda sledi zdravljenje, a ne? Kako je bilo v tem delu? Ja, dobila sem 6 kemoterapij in 28 obsevanj. Tudi na kemoterapijo sem prišla zelo optimistična, pozitivna. Moram reči, da sem takrat zelo meditirala. In ko sem sedla na stol, sem rekla, naj ta kemoterapija uniči se bolne celice, zdrave pa naj čim manj prizadane. Tudi probleme imamo večina z ožiljem, ko nas pikajo in špikajo in ne najdejo prave žile. Tudi takrat sem meditirala, da naj bo ta igla usmiljena do mojih žil, tako da sem kemoterapijo nekako zelo dobro prenesla, ker sem imela v svojih možganih to, da mene pa ne bo tako prizadelo. In moram reči, da sem bila res močna v oporo tudi drugim okrog mene, ki so bili zelo, joj, raka imaš, pa to pomeni že kar smrt, ne, jaz sem bila pa tako močna, sem rekla, ne. Pozitivno naravnani. Pozitivno, zelo. Kako je vplivalo pa to na vašo okolico, predvsem družino?
Moram reči, da mojemu možu, takratnemu partnerju, ni bilo lahko, ker je 6 let minilo od smrti njegove žene, ki je prizadela družino. On ima 2 hčeri in takrat so vsi res močno stali ob meni in so rekli, Metka, ti to zmoreš, ti boš to premagala. Vsi, moja hči, mož, njegovi hčeri, sestra, brat, vsi sorodniki in prijatelji, so takrat stali ob meni. Jaz ne morem reči, da sem zgubila veliko prijateljev, ker sem sama tako komunikativna in tudi povezovalna, da sem sama zdrževala stike. Mogoče so nekateri se umaknili, ker ne vejo, kako bi v tej situaciji. Moram pa povedati, da v situaciji ni pametno pametovati. Vsak želi nekaj ti priporočati, ampak sam najbolj veš, kaj je za tebe dobro. Tako da moram reči, da sem bila vesela in sem hvaležna vsem, ki so stali ob meni. Čeprav mi je mož kasneje povedal, da mu ni bilo lahko in vem, da mu ni bilo lahko, je nesebično stal ob meni, mi pomagal, v glavnem negoval kot punčico svojega očesa in hvala ti, Edi. Še dan danes težko govorite o tej svoji zgodbi ali sedaj veliko lažje? Ne, jaz nikoli nisem težko govorila. Jaz sem bila vedno odprta do vseh drugih, povedala sem, kaj me je doletelo, nikoli nisem skrivala. S tem sem na nek način ozaveščala tudi druge, da bolezen, rak še ne pomeni smrt in če je pravočasno odkrito, je v današnjem času že zelo zdravljivo. Ta vaša izkušnja, kako je vplivala na vaš pogled ozaveščanja o tej bolezni, predvsem v vašem lokalnem okolju? Jaz sem že kmalu po tej bolezni začela ozaveščati. Takrat sem živela v Brežicah in smo v rožnatem oktobru začeli z ovijanjem dreves, kar je zunanja podoba, ki ozavešča ljudi o pomenu preventive, samopregledovanja in zdravega načina življenja. Potem sem povabila iz tega lokalnega okolja tudi prijateljice, ko pa sem nastopila v upokojitev, pa mi je nekaj manjkalo. In manjkalo je tudi mojim bolnicam, tako da sem se odločila, da ustanovim skupino Evropa Dona Posavje, da bo bližina temu okolju. In rekla sem, to bo pa moje novo poslanstvo, kar tudi je. In je veliko žensk, ki se pridruži v Posavju, v to skupino? Ja, Posavje obsega 6 občin in v našo skupino je vključenih okrog 60 bolnic in tudi prostovoljk. Ki pomagajo. Ki pomagajo, ja. Na sebi imate tudi pentljo, ki je nekako zaščitni znak rožnatega oktobra, pa tudi, bi rekla, kot zapestnico. Ja. To je letošnja tematika. Letošnja tematika je najboljši prijateljici potipaj po zdravju. To ima dvojni pomen, da potipaš svoji prijateljici in tudi prijateljici, da priporočaš, da si redno samo pregleduje prsi. Tukaj imam tudi simbol 2 prsi, ki jih je naredila ena od naših bolnic. In s ponosom nosim tudi pentljico, ki sem jo letos v dar dobila v domu upokojencev Brežice. Naredila pa jo je gospa Gabriela Hlabe, to je idrijska čipka. Zelo lepo. Torej, da nekako skosane ozaveščamo, opominjamo, kako pomembno je, da tudi ženske nasplošno skrbimo za svoje zdravje. Kolikokrat, recimo, bi si morali pregledati? Ja, vsaka ženska že od mladosti naprej bi si morala pregledovati prsi vsak mesec. Enkrat. Najboljše je, da si izberemo en datum v koledarju in res sistematično pregledamo dojko. To ni samo dojka, ampak pregledati je treba od vratu navzdol in tudi podpasne bezgavke. Tako. Pa smo ženske nekako zaveščene o temu? Počnemo to? Jaz mislim, da premalo. Premalo. Premalo, zato je ta rožnati oktober še posebej namenjen temu, da ozaveščamo, da opominjamo ženske, kako je to potrebno, da se lahko v zgodnji fazi odkrije, če je kaj.
Menite, da bi bilo dobro, da se to nekako že od malih nog ozavešča punčke, ženske potem? Ali kako menite, da je ni dovolj ozaveščanje od recimo vrtca, šole in tako naprej? Glejte, mi s to našo kampanjo v rožnatem oktobru vključujemo vso populacijo. Že v vrtcu otroci sodelujejo s svojimi risbicami, svojimi izdelki, ravno tako v šoli. Mi smo letos se povezali tudi srednjo zdravstveno šolo v Brežicah. Tako da menim, da kjer delajo, da je tudi to že da se dela tudi že pri mlajših. Posebej je pa treba te mlada dekleta navaditi in upozoriti, kako je to pomembno, kajti najmlajša bolnica je zbolela že pri 17 letih. Torej se starostno to znižuje? Ja, starost se zelo znižuje, tako da je zdaj kar veliko, veliko mladih bolnic. Kakšne dodatne aktivnosti recimo še izvajate oziroma kaj obsega vaš program skupine Evropa Dona v Posavju? Ja. Naš program obsega enkrat mesečno pohod ali kakšen obisk, delavnico in enkrat mesečno predavanje. Predavanja so iz našega okolja, včasih pa pokličemo tudi strokovnjaka, ki pride od drugod. Kako se pa odziva, recimo, lokalna skupnost na vaše delovanje? Vam je v pomoč ali bi si želeli, da se to še bolj razširi? Jaz moram reči, da v našem Posavju se lokalna skupnost zelo dobro vključuje. Zelo nam je naklonjene, so nam naklonjene občine in tudi centri za krepitev zdravja. Glede na to, da ste omenili, da je kar več kot 60 žensk prisotnih znotraj skupine, bi mogoče delili še kakšno zgodbo, da poveste, kako ste recimo opora posameznicam, ki zbolijo? Mi smo od občine Brežice že pred 4 leti dobile en projekt in sicer takrat je bil za veslanje za zdravje. In enkrat tedensko v poletnih mesecih veslamo na reki Krki. Čudovito okolje in tudi samo druženje pripomore psihosocialni podpori. Mi smo vesele, vedre, nasmejane, nikoli mrke ali zadržane. Samo veslanje pa pripomore tudi k fizični kondiciji, tako da smo zdaj po 4 letih ugotovile, koliko smo pridobile na moči. Hvaležne smo za to, tudi za naprej se priporočamo. Je mogoče kakšna zgodba, ki bi jo podelili z nami, ki se vas je še posebej dotaknila, odkar ste vodja skupine? To so pa zelo težke zgodbe, ko zgubimo naše članice. In v letošnjem letu, ne samo v Posavju, v celotni Sloveniji smo zgubili kar nekaj kolegic. Veste, ko enkrat zboliš in ko si v Evropi Doni, jaz pravim, da rak mi ni vzel samo del dojke. Dal mi je veliko več. Nisem hvaležna za to bolezen. Hvaležna sem za to, ker sem dobila nešteto biserov. To so naše rozike, kot se imenujemo po barvi. In zelo hudo nam je za vsako, ki odide na oni svet za Maurico. Ampak, ko se pridružijo skupini, ko spostavijo prvi stik z vami, na kakšen način jim pomagate? S pogovorom, s čim drugim? Ja, veliko krat se dobimo kje na kavi in steče prvi pogovor. Meni je zelo pomemben objem. To je pri meni zdravilno. Mi kot ljudje, ki smo že preboleli, vemo, kaj je tisto pravilno. Prvo je poslušanje. Poslušanje in potem pač opogumljanje, da niso same, da to še ne pomeni smrt, da je treba tisto notranjo moč, borbo, pozitivo in potem se tudi lažje premaga. To pa meni, da vi nekako ste jim suport vsak dan, tudi recimo, ko imajo kakšno večjo krizo, manjšo krizo, vas lahko pokličejo, se obrnejo na vas v pogovor ali kako to izgleda? Na spletni strani je moj kontakt, mail, številka, tako da sem na voljo vsakem času. Tudi, če bi katera potrebovala po noči, da me pokliče,
bi z veseljem prisluhnila in svetovala. Pozivam vse ženske, ki zbolijo in potrebujejo pomoč in podporo, naj se obrnejo name ali pa na katero drugo, če imajo prijateljico v bližini, ki je že prebolela. Kaj pa potem, ko recimo zaključijo zdravljenje, a ne? So še vedno del skupine, še nudite potem podporo za naprej, ker se mi zdi, da je pomembno, a ne, da se tudi po ozdravitvi nadaljuje takšna skupina. Še vedno, podpora. Še vedno so. Nekatere so že več kot 20 let po preboleli bolezni, še vedno smo del skupine in se srečujemo redno in družimo. Ampak kako recimo je vaša preizkušnja vplivala na vas kot na žensko, na vaše življenje, na vaše delovanje? Kot enkrat doleti taka diagnoza, po zdravljenju nisi več isti. To je zelo težka preizkušnja in se mi zdi, da nekateri v okolju to ne sprejemajo tako, kaj smo preživele in doživljale. Se pravim, da sem spremenila svoje življenje. Čeprav sem zelo čustvena in taka mehka, se mi še vedno dotaknejo določene stvari. Še nisem dobila tiste prave debele kože. Čeprav je že toliko let. Kako se pa dotaknejo vas zgodbe zdaj? A ne? Vi ste zdaj v pomoč drugim ženskam. A ne? Kako vsak dan to vpliva na vas? Veste kaj, težko je, ko zgubimo kakšno od prijateljic. Ampak sem se nekako navadila, da tudi minljivost je del življenja. In ko je človek tako, da je v zdravljenju in da ni več pomoči, je to edina rešitev. Kako pa se soočate z tem, da ne razmišljate o tem, da bi recimo se bolezen ponovila? Veste kaj, če opaziš kakšno spremembo na telesu, takoj klikne strah. In jaz takrat odidem do moje zdravnice in imam res dobro zdravnico, da me napoti na nadaljne preiskave. Najbolj vesela sem, kadar je izvid negativen, je pa res, da je še vedno prisoten strah. Torej, morate potem vsako leto, na koliko časa opravljate? Ja, enkrat letno opravim pregled. Jaz sicer nisem več na Onkološkem inštitutu, sem na Metelkovi. In tudi takrat, ko sem bila napotena, sem rekla zdravniku, jo, jaz bi pa še kar pri vas ostala. Sem imela zelo dobrega zdravnika, pa rekel, Metka, marsikatera bi bila hvaležna, če ne bi bilo treba več obiskovati te inštitucije. In moram reči, da letos prvič nisem sploh pomislila, da bo kaj narobe. In izvid je negativen, vse je v redu. Torej, naj tako ostane. Ja. Torej, imate zelo dobro pozitivno izkušnjo z zdravnico, zdravstvenim sistemom na tem področju. Ja, na Onkološkem inštitutu bi pohvalila vse zdravnike, zdravnice, sestre. Jaz sem rekla, da so to angeli v belem. Tudi svojo osebno zdravnico imam zelo dobro, sem jih hvaležna. Bi pa še eno mojo izkušnjo podelila. Ko je bila moja mama stara v 92. letu, smo jo zadnje mesece morali odpeljati v dom na oskrbo, ker je tudi moja sestra, ki je za njo skrbela, zbolela. Mama je bila 14 dni pri meni, da sem uredila to v domu. Tudi domu sem hvaležna, da smo hitro dobili mesto v Loki pri Zidanem mostu, kar je bil tudi rojstni kraj moje mame. In ko sem mamo tuširala in jo mazala z mlekom, ko sem podrsala po dojki, je tudi ona imela tako bulo in je bilo rakasto. Pri starejših ljudeh to zelo počasi napreduje, tako da moja mama, ko se je poslovila, je imela še druge pridružene bolezni. Ona je imela na levi dojki, jaz pa na desni. Pa je to nekako pravilo, da če je bolezen v družini, da se to kar nekako podeduje? Ko je bolezen v družini, je treba, da hčerke spremljajo to kar letno. Drugače pa je tudi, da je podedovano, ja. Se zgodi. Bi rekli, da je ta vaša bolezen izkušnja spremenila pogled na življenje? Sigurno je. Kaj vas je najbolj spremenilo? Jaz ne morem reči, da sem sebe postavila na prvo mesto.
Skušam pa to udejanjiti. Ne znam še reči ne, tudi to se učim. Življenje je proces učenja. Ne vem, če mi bo to uspelo v celoti, se pa trudim. Imela sem tudi dobro pokojno taščo, ki je imela zelo rada sebe in sem rekla hvala, mama tašča, da si mi dala vzgled, da se tudi jaz počasi naučim in si tudi privoščiti boljše stvari, ker sem povedala, da sem zelo socialni tip in veliko dam tudi na druge, ne samo na se. Kako se lahko mi posamezniki oziroma del lokalne skupnosti in vam pomaga v skupini Evropa Dona v Posavju? Lahko, ja. Kako mi pripomoremo, da bo vam lažje? Jaz sem že povedala, da nam je v veliko pomoč občina, so občine, potem tudi centri za krepitev zdravja in posamezniki. Zdravstveni dom Krško nam nudi prostore za srečevanja. Prostore smo dobili tudi že v župnišču. Tudi knjižnica Krško nam je namenila prostore za srečanja. Tako da moram reči, da se lokalna skupnost zelo dobro odziva. Torej, tudi, lahko se tudi mi kot posamezniki prostovoljno vključimo, pomagamo. Imamo, ja, tudi lahko se vključite in pomagate. Verjamem, da ste se vi in seveda tudi ostali, da ste se srečevali z izzivi oziroma da se tudi dan danes pri svojem delu srečujete s kakšnimi izzivi. Kakšni izzivi so to? Izziv je bil, ko smo se vrnile na delo, ker nismo vedele, kako bomo lahko po preboleli bolezni še opravljale delo. Sama kot vzgojiteljica v vrtcu, ki sem ga z veseljem in vso odgovornostjo opravljala, sem nekako imela pomisleke, kako bom lahko delala polni delovni čas. Ker po preboleli bolezni pa ne moreš biti v isti funkciji, kot si bil pred boleznijo, je bilo meni omogočeno 4-urno delo. Potem sem 2 leti imela skupino, sem delala v skupini in sem ugotovila, da je tudi to prenaporno zame. Jaz sem bila kar nenehno v raznih stresih, tudi depresija. Nisem mogla več tako delovati kot prej, kar se tiče vseh stvari, ki pritičejo samo delo z otroci. Ne? In potem sem imela tako dobro ravnateljico, da me je slišala in mi je potem ponudila, da sem v okviru dela v vrtcu opravljala delo, ko sem nadomeščala vzgojiteljice, ki so bile starejše in jim je pripadalo po 62. členu, da so v dnevu ali tednu lahko za nekaj časa zapustile skupino. Tako da sem imela še vedno reden stik z otroki. In mi je bilo to veliko veselje. Torej menite, da mogoče bi morali tudi delodajalci imeti večji posluh pri vrnitvi po bolezni, ne glede na to, katera bolezen je? Ja, Evropa Dona je ravno pred kratkim imela še 3. okroglo mizo glede vračanja na delovno mesto. Jaz sem imela srečo, nekatere pa tega niso imele. Zato jih spremljajo razne depresije in ostajajo daljši čas na bolniški, ker jih delodajalci postavljajo na druga delovna mesta, ki so nižje ovrednoteno in to res podre celo tvojo integriteto in ni prijetno. Kaj vas v tem trenutku najbolj navdihuje pri delu z ženskami? Najbolj me navdihuje, da jim lahko pomagam, da so sprejete, slišane, da v tej svoji bolezni vidijo svetlo lučko, sama pa se s tem hranim. To me polni, to me osrečuje in bogati. Kje lahko najdemo vse informacije o bolezni, o vašem delovanju, recimo za nekoga, ki se v tem trenutku sooča, pa bi želel spostaviti stik z vami? Evropa Dona 4-krat letno izda našo revijo, v kateri so vsi napotki, veliko koristnih informacij, izpovedi bolnic in tam je tudi delovanje naše skupine in spletni naslov in tudi moja številka. Veliko se pojavljamo tudi na Facebooku,
kontaktiramo preko mailov, tako da ni problem vzpostaviti stika vedno in na vsakem koraku. Bližava se koncu najinega pogovora. Vaša sklepna misel, sporočilo za naše gledalke in gledalce? Moja sklepna misel je, da je vsak dan lep, da je v dnevu veliko drobnih trenutkov, le če se jih zavedamo in prepoznamo. Tako kot pravi mali princ, treba je gledati srcem, zato je življenje lepo. Hvala vam za vaš obisk. Želim vam še veliko, veliko lepih trenutkov v življenju. Hvala lepa. Drage dame, spoštovani gospodje, mi pa gremo na glasbeni premor, po glasbenem premoru pa na napovednik dogodkov. Napovedujemo pestro dogajanje v naslednjih dneh. V petek 20. oktobra vas vabimo na prvo društveno ocenjevanje PIT, zbiranje vzorcev, ki bo potekalo v prostorih Kulturnega doma Šmarjeta. Prav tako ne zamudite petkove bralne čajanke v knjižnici Črnomelj ter komedije Ljubezenski oglas v izvedbi Vesne Anđeljković, ki bo potekala v Kulturnem domu Otočec. Sobota 21. oktobra bo polna aktivnosti. Vabljeni na planinsko turo in kostanjev piknik, ki se bo začel z zborom pri osnovni šoli Bršlin v Novem mestu. Prav tako ne spreglejte praznika Topliškega jabolka 2023, kjer vas čakajo razstave, predavanja in delavnice na različnih prizoriščih v Dolinskih Toplicah. Za ljubitelje hoje in vina pa organiziramo pohod po poti vina in sonca z zborom pred okrepčevalnico Krančič v Sromljah. V nedeljo 22. oktobra se bo odvijal čudovit dogodek jesen na Tamalem plac v dvorišču mestne hiše v Kostanjevici na Krki. V sredo 25. oktobra vas vabimo na okroglo mizo o raku dojk v knjižnici Mirana Jarca v Novem mestu. V četrtek 26. oktobra prinaša še eno zanimivo okroglo mizo na temo iskanja podpore, ki bo potekala tudi v knjižnici Mirana Jarca v Novem mestu. Vse zgoraj navedene dogodke vam toplo priporočamo, tako da vljudno vabljeni, da se jih udeležite. V nadaljevanju pa si poglejmo prispevek s terena na temo rožnatega oktobra, ki so ga pripravili novinarji v uredništvu televizije Vaš kanal. V zadnjih letih so, tudi zaradi korone, zabeležili manjše število odkritih primerov bolezni. V Sloveniji vsako leto za rakom na dojkah zboli več kot 1500 žensk in tudi okoli 15 moških. Žal jih več kot 400 tudi umre. Razlog teh smrti je največkrat prepozno odkrita bolezen, zato toliko spodbujamo, da bi se ženske redno mesečno samo pregledovale, kajti če bolezen najde na dovolj zgodaj, je lažje ozdravljiva. Naša sogovornica je dokaz, da rak dojk ni povezan s starostjo. Jaz sem že pri 39 letih pri samopregledovanju začutila spremembo, ki se je izkazala kot začetek raka dojke. Tako da poudarjam, kako pomembno je to samopregledovanje, ne glede na to, koliko smo stari, ker vedno pri mlajših se ta bolezen lahko pojavlja. Po uspešnem zdravljenju se je bolezen ponovila, a jo je premagala. Pri odkrivanju so ključni preventivni programi DORA, k ozaveščanju pa pripomorejo zdravstvene ustanove in društva Evropa Dona Slovenija. Preventiva je ključnega pomena in danes je ta dogodek nastal ravno s to noto, kako pomembno je, da živimo zdravo, da krepimo svoje življenje, kako pomembno je, da vsako mesečno si vsaka ženska samo pregleduje dojke in kako pomembna je odzivnost v program DORA, torej v preventivni presejalni program. V znak rožnatega oktobra so ob zdravstvenem domu Krško posadili tudi rožnato drevo. Drage dame, spoštovani gospodje, v petkovem jutru nadaljujemo z navdihujočimi zgodbami, za katere verjamem, da boste najdli eno tako lepo svetlo luč na koncu tunela. Sedaj se mi je v studiju pridružila, bi jaz rekla, ena taka srčna ženska, kateri se je življenje spremenilo v določenem trenutku. Lepo dobrodošlico izrekam Alidi. Dobrodošla. Dobar dan. Danes bova govorili o vaši zgodbi, ki se je nekako začela z vašo nesrečo. Pa dejva za začetek povedati, kaj pravzaprav se je zgodilo, kako se je vse začelo.
Zgodila se je po moje najbolj neumna nesreča, kar jih mora biti. Nenavadna zelo. Meni je priletel kos delec noža od mulčarja pa tisti stroj, ki kosi v travo v bankinah. Ne. Sicer to se je zgodilo pri meni, takrat jaz sem imela vrtnarijo cvetličarno. Na stadionu se je to dogajalo in jaz sem bila oddaljena in mi je priletelo to v glavo in mi je razbilo glavo. In potem je bila poškodba tako huda, sicer jaz sem takrat imela ta preživetveni nagon, ker sem bila čisto sama tam, da sem pritekla do sodelavcev. Potem pa Izola, helikopter Ljubljana, gor so me čakala ekipa za operacijo in potem je sledila koma, iz kome potem pa novo življenje, nov začetek. Jaz sem prišla, to se pravi koma, trauma, ne, v izolski bolnišnici, potem sem bila na Soči in v Soča, ne, in potem sem prišla domov otrok v odrasli osebi. Koliko časa je trajalo od nesreče pa vse do nekako, bi rekla, da ste dan danes tukaj? Kolikšna je ta doba? Koliko let? 16 let dobrih je minilo od nesreče. Jaz mislim, da naši možgani so čudežni in ta rehabilitacija traje ves čas. Jaz še videvam napredke pri sebi, tako da časa omejenega ni. Je pa res, da je eno obdobje, ki je zelo hudo, saj pri meni je bilo. In ker jaz sem se mogla vsega naučiti znova, takrat mi je vzelo celo levo stran, ne. Sem imela paralizirano levo stran, ker je bil desna udarjena stran in običajno potem kontra stran ti vzame. In tako, da sem se mogla učiti hoditi, govoriti, bo vse v bistvu. Jaz na Soči, ko sem bila, nisem znala dati hišico na streho pri takih lesenih velikih puzlah. Tako da je čisto se spremenilo življenje meni in moji družini, ker to ti obrne življenje. Vsem, ja, v trenutku, nimaš ti časa se pripraviti, nihče v tvojih. Vi ste bili prej uspešna podjetnica, mama, imeli ste krasno življenje, a ne? Potem pa se je zgodilo to. Ja, ja, ja. Kaj je bil tisti največji izziv, ko sedaj pogledate za nazaj, v času vaše bolezni? Po moje, ko jaz sem se začela zavedati, potem, ko sem vse ustanova, ko sem zaključila, jaz sem se začela zavedati, prišla sem domov, v bistvu takrat sem se komaj začela malo zavedati, kaj v resnici se je zgodilo z mano, ker dolgo časa itak ti sploh ne veš, kaj narobe, se ne zavedeš tega, mislim, da veliko nas. Sem se v bistvu začela zavedati svoje realnosti, meni kratkoročni spomin, takrat je vzelo, dolgoročni mi je ostal. In sem se začela zavedati v bistvu, kakšna sem bila prej, no tega nisem zmogla nič. Jaz, ko sem prišla domov, sem še rabila pomoč pri vseh osnovnih stvarih, oblačenju in tako naprej, umivanju. Koliko se spominjate prvih dnevov po nesreči? Se jih sploh spominjate? Jaz komo to, ker imaš obdobje zbujanja sanjanja, jaz opisujem to v svoji knjigi. Jaz nisem mogla gledati, sem pa slišala glasove, kar je zelo pomembno, ker to te tudi spodbujam, vleče gor. In pol sem imela določene sanje in pol si nihaš. Mislim, da tudi na trenutke se odločiš, ali greš na ono stran, prideš na to. Ali ostaneš tukaj? Ja, ali ostaneš tukaj. Kako je to vplivalo na vašo družino? Mislim, da je grozno. Veva, jaz vema, nekaj sva prej govorili, imate hčerko, imate sina. Ja, ja. Kako se ona dva spominjata tega obdobja? Ja, še zdaj mami reče, da je mami, ti si spala, ne. Ne veš pa, kaj se je dogajalo z nami. Vse je padlo na njih. Uška moja je delala takrat lih maturo. Sin je bil študent že v Ljubljani, ker je tudi firma ostala sama in potem je mogel on skrbeti. V bistvu, ja, tako da sem imela ene dobre prijatelje, tudi poslovne, tako da so takrat uskočili malo, da je potem tudi sin, ker je bil že polnoleten, da je kdaj prihajal z računovodjo, ker moji sodelavci so ostali čisto sami.
Tako da je bilo in ta skrb, kako bo, kaj bo sploh z mamo, če bo mama zdaj sploh normalno, ne, če bom lahko funkcionirala. Jaz do mami smo sedeli, jaz rok Urška, jaz iz Čukca, ne vem, če veste, kaj je Čukec za predšolske otroke, sem gledala tam notri in nisem znala nič. Ma nič. Mislim, da je to bilo, ker nismo vedeli, bi se jokali, smejali, so bile to hude preizkušnje. Kako je to vplivalo na njun pogled na življenje? Kaj pravita danes? Je to zelo spremenilo? Jaz mislim, da sta mogla oba odrasti. Iz danes na jutri? Ja. Kdaj ste se vi odločili, da ne zapustite tega življenja, da ostanete tukaj in da se boste borili naprej? Ma, prvič po moje že v komi. Ampak ves čas je bila ta želja v meni. V enem trenutku pa, ker jaz sem se obesila nekdo, in to bi želela povedati vsem, da res možgani so neomejeni, ni časa. Včasih je veljala ta dogma, da možgani se ne obnavljajo, da v enem določenem trenutku, da kar narediš, narediš. Takrat nekdo mi je rekel, da kar bom naredila v 6 mesecih, da je to to. Jaz v 6 mesecih makjen nisem naredila, ne, ker trabijo čas. In sem šla na medija tester, to pomeni, da če lahko vozim avto in ali ne na Sočo. In takrat tega nisem nič naredila, nisem zmogla, ker nisem bila ne fizično, ne pozornost, ne koncentracija, prav nič ni funkcioniralo. Ampak meni se je takrat sesul svet in tako, jaz sem že prej bila sicer v depresiji, to so ugotovili tudi na Soči, ampak jaz, potem, ko sem prišla domov, mi smo ostali sami in to je tudi sistemska napaka po moje, ker mi bi takrat kot družina in jaz osebno rabili naprej nek strokoven suport. Ja, ne, da otroci niso vedeli, kaj delati z mano. Mi nismo imeli nikoli te izkušnje, kaj sploh pomeni poškodba glave oziroma možganov. Ne? Tako da je bilo kar izziv. In seveda jaz takrat sem dobila te antidepresive pomirevalanje, si nisem upala tega jemati, ker sem se bala, da tisto, kar sem že pridobila, da bom izgubila, kar pa takrat zame absolutno ni bilo dobro. Jaz sem se pol zavrtela v ta cikl, to špiralo depresije in tudi pol, to je bila pika, ker nisem naredila tega medija testerja. V enem trenutku sem se odločila, da si pač vzamem življenje, da itak ne bo nič z mano, da škoda sam delam, ne vem, težave otrokom. Kaj vas je potem odvrnilo, da si niste vzeli življenja? Ne, poskus je bil. Rešili so me, hvala Bogu. In bolj sem bila, posledično sem bila potem poslana v psihiatrično bolnišnico. Ne. Meni je tam zelo pomagalo, ker tam so bile potem še določene. Res, da tisti prvi teden sem bila na zaprtem oddelku in je bilo, ni bilo najbolj prijetno. Ampak bilo težko? Ja, ampak potem sem šla v 4. oddelek, tam pa res. Mislim, te razne terapije, ki smo imeli, psihološke, razne delavnice, glino, z glasbo, telovadbe, socialne te veščine. Meni je zelo pomagalo. Jaz sem takrat pridobila ogromno in zdravila, ne, in sam sem bila pod spremstvom, oziroma takrat sem bila 2,5 meseca in sem bila pod nadzorom, tako da se je meni takrat zelo poboljšalo, ker sem dobila neko samozavest, samozaupanje in sem videla drugo prihodnost. Je bilo potem to obdobje, ko ste se vi odločili, da boste delali korake naprej, da boste živeli, da se boste borili zase, za družino, za vse. Je bil to ta trenutek odločitve ali je bilo to prej? Ma, ne, pri meni je bilo že prej, ker jaz sem že v Soči, jaz sem abnormalno delala, jaz sem hotla. V določenem trenutku sem tudi pretiravala, ker ni bilo dobro, ker možgani rabijo počitek in delo in počitek, ne. Ampak jaz sem imela to željo, da bi bila samostojna, da bi živela enako kot prej. Ne? Itak to imamo vsi to željo. Kateri del življenja vam je bil najbolj vzet po tej izkušnji?
To je zdaj težko reči, kaj mi je bilo vzeto vse in nič. Mislim, vse in nič. Seveda, to je ogromna sprememba. Vzeto ti je tisto življenje, ki si ga poznal prej. Začne se pa novo življenje, ne? Ki je polno izzivov, negotovo, ne veš, kaj bo. Ampak, ne vem, jaz sem kar nekako imela neko, ne bom rekla, niti cilje, ker takrat si jih nisem mogla zadajati. Prepuščala sem in upala in delala na sebi in na tem, se nadgrajevala. V bistvu, da bom enkrat samostojna, ker mi je dokaj hitro uspelo. S tem, da potem tudi sem šla na razna izobraževanja, vse možne stvari. Tudi, če sem bila brez denarja, jaz sem pol tudi firmo posledično zgubila, ne sem mogla dati v stečaj. Tako da je bilo polno izzivo, ampak neka gonilna sila, ne vem, kaj bi jaz temu rekla. To me je vleklo v gori in se nisem udala in vedno iskala neke rešitve in nekaj me je vleklo v gori, tako da... Tudi v knjigi opisujete, ne, kako ste prej že imeli ta občutek, da lahko premikate gore. Kako se je ta občutek spremenil potem po poškodbi, po nesreči? Potem tega občutka ni bilo več, ne, ker ga ne zmoriš. Ker ne vemo, kateri vsi so takrat, ker možgani resnično rabijo čas, ne gre to hitro, marsikdo bi želel, da ne... Kaj pa danes? Danes imate še ta občutek, da lahko premikate meje, gore, vse? Ma jaz bi skoraj rekla, da zopet ja, da se ne počutim več unemejeno, ker vidim, kako napredujem, kako stvari grejo naprej, ne glede na leta, ne. Čeprav nisem več najmlajša, takrat sem imela najlepša leta, ko se mi je to zgodilo. Ampak so stvari vseeno, vsak dan vidiš nekaj lepega in pol še, ko vidiš, da napreduješ, sicer s čas jaz delam na tem, ne. In to mi tudi daje nek motiv in vizijo in... Za naprej. Za naprej, ja. Veliko je bilo nekih omejitev, a ne, ki ste jih imeli v procesu okrevanja. Kako ste se soočali z temi izzivi? Predvsem me pa zanima, kako ste si postavili nove cilje, da so seveda dosegljivi za vas? Da bi dolgo časa, da bi prav si postavljala neke cilje, kot bi zdaj rekli, ne? Da greš v neko podjetništvo, pa da si daješ. Takrat nisem tega imela, ampak sem iskala neke rešitve in iskala vedno neke možnosti, ne vem, tudi če sem videla, da je nekje, ne vem, kakšen tečaj, delavnica, vedno sem se tega udeležila. Ker s tem ne glede, kaj je bilo, tudi v angleščini sem šla. Pol sem se vozila tudi v Ljubljano na izobraževanja. Dostop fizičnih in spletnih strani za osebe s posebnimi potrebami. Na tem tudi občasno delam na tem projektu. In vse to skupaj me je vleklo gor in to enostavno nadgraduješ. Pol sem imela pa itak že davno tudi v mislih, da bom napisala knjigo. In to me je vleklo gor in to so bili potem ti majhni korake, ki so bili neki cilji, ne, ampak ne prav, ker tudi recimo jaz, ko sem takrat, ko sem se naprimer, ko sem imela težave z levo stranjo, ne, s hojo, z govorom, ker mi je vzelo levo stran, vse tisto, kar sem delala na silo, ker sem imela neka strašna pričakovanja, tisto mi ni šlo najboljše. Ko sem se pa prepustila, včasih se moramo tudi prepustiti, in v nekem sproščenem stanju in tako avtomatično, takrat jaz mislim, da sem naredila največje premike in korake. Potem je prišla odločitev, oziroma da je prišla odločitev, da boste svojo zgodbo delili tudi za širšo javnostjo. Kdaj je prišla odločitev, da napišete knjigo o svoji osebni izkušnji? Jaz mislim, da največja odločitev je bila res takrat, po tistem poskusu samomora, ker jaz vem, kako mi, kot družina, smo bili sami in toliko sem želela, da bi imela informacijo od nekoga, ki je dal tako izkušnjo skozi, ne. Ker čisto nekaj drugega je, kar vidim tudi zdaj, ko se mi ljudje oglašajo. Eno je, kar ti govorijo zdravniki in zdravstveno osebje, drugo je pa,
kaj neka oseba da skozi. Čeprav vsak po svoje, ne, to so zelo različne zgodbe. Ne moramo vse enačiti. Ampak mislim, da tista prelomnica bila res, če bi jaz takrat umrla, bi naredila po poskusu samomora, bi naredila, mislim, res grozno travmo mojim otrokom, ker oni niso vedeli, kako mi pomagati. Oni bi mi pomagali, ma niso vedeli. Samo niso imeli smernica, ne? Tako, oni so ostali sami, niso vedeli. Mogoče, če bi bila jaz mama takrat močna, tam, kjer je družina močna in da so zelo funkcionalni, tam mogoče hitro najdejo neke rešitve in lažje. Ker pa je tako kot v našem primeru, je bilo pa drugače. Je to drugače, Ko ste se odločili, da napišete knjigo, kakšen je bil odziv družine? So vas podpirali? Vas podpirajo? Ja, jaz mislim, da ja. Sej sinjo je tudi oblikoval, ker mislim, da je knjiga tudi, ker on je oblikoval. Tako da, sicer, ko je bral, verjetno je podoživljal, ne, seveda je, to je tudi. Ker v knjigi opisujem tako, kot se je bilo, ne vem, če ste brala, prav nič ni ulepšeno, ne. Je vse tako, kot ste tako, sami doživljali. Ja, in je, sej tudi se uporablja tale, ne vem, ste videla, doktor Aleksander Zadel, je tudi mi napisal recenzijo, pa ta magistra Maja Maraš, ona je psihoterapevtka, tako da ona tudi je rekla, čisto vsa čustva možna, ne, sem opisala, ker takrat je prisoten in sram in strah in agresija, jeza. Ma to so faze, skozi katere gremo več ali manj vsi. Dolga je ta pot. Ja. Zakaj? Ste vi izbrali to ime? Zato, ker je dolga. Ker je dolga. Ja, ker ne vem, malo koga poznam, da je imel tako hudo nesrečo, pa mislim, poškodbo možgan, pa da se je... Jaz mislim, da sem bolj ena srečnic, da sem se uspela tako celostno. Dobro, imam še težave s fino motoriko na levi roki. Odločili sva se, da danes tudi eno izmed knjig podarimo v nagradni igri gledalcem televizije Vaš kanal, tako da po oddaji bomo nagradno igro objavili na Facebook strani televizije Vaš kanal. Sodelujte in mogoče vas prihodnji teden izžrebamo. Tako da verjamem, da bo prišla v prave roke. Zanima me, kaj je ključno sporočilo, ki ste ga pustili v knjigi? Ključno sporočilo mislim, da je, da ne vem, da vedno poskušaš iskati neke rešitve in da vedno gre slediš naprej, da se ne ustaviš. Velikokrat se jaz verjamem, se je težko. Velikokrat se ljudje obupajo, se tudi ustavijo, vidi, se jim zdi, da morda, da nimajo več možnosti. Jaz bi rekel, da vsak korak, vsak gib, vsaka beseda je vredna. Ni nujno, poznam osebe, ki imajo tudi ali po kapi, ali po poškodi, imajo tudi neke fizične ovire, ampak vseeno se nekje najdejo in to povezovanje se mi zdi, da je tako zelo pomembno. Je bilo pisanje knjige za vas, mogoče tudi en del terapije, ki vam je pomagala naprej v življenju? Verjetno, da ja. Ker je, to je tudi, v bistvu je pisanje, kreativno delo je nek, sigurno je bila neka terapija, ker sem tudi potem itak podoživljaš, ne, in marsikdaj se mi je bilo hudo, ampak verjetno mi je tudi olajšalo ta proces, ta čustvo, ne, ker takrat si saj jaz, ma ne samo jaz tudi videvam pri drugi, te stiske, te travme, ki so pol pogojeni, jeza, agresija, ti ne znaš izraziti. Mar si kdo sploh ne more, ker ima težave z govorom. Pa potem tudi te miselne procese, da se staviš v pravo obliko, je proces. Tako da mislim, da je. Se tudi v knjigi mislim, da dovolj dobro tudi opisujem izkušnje. Ne vem, ki sem videla, kaj se dogaja z osebami, na Soči pa, da se marsikdo lahko najde notri. Tudi ta, ki gre skozi samo depresijo, brez da... Da ima še druge zadeve. Ja, se kdaj obrnejo na vas ljudje s podobnimi
izkušnjami? Se, zdaj po knjigi sploh. In marsikdo. In kaj pravijo, kaj vas največkrat vprašajo? Marsikdo se vidi notri, ne? Tudi kot družina ali oseba sama ali pa kot družina. In potem, kar mi je najbolj, mene osebno bogoti, ne? Da me vidijo kot nek motivator, da jih to vleče gor. In zadnjič tudi, ko sem se srečala z enimi, ki je imel gospod težko tudi nesrečo. In pol mi pokaže s takim ponosem, kako je naredil par korakov. Kaj je za vas dnevna motivacija? Imate kako dnevni ritual, motivacijo, ki vam da navdih za celoten dan? Ja, živeti naprej, ne? In iskati čim več lepšega. In čim več, mene zdaj tudi osebno to bogati, ravno to, tale ozaveščanje, ker to je dosti zamolčana tema. Marsikdo si ne upa govoriti o tem. Teh knjig je zelo malo z osebnimi izkušnjami, ker veliko oseb ni sposobnih napisati. Poleg tega pa tisti, ki morda bi, to so tako traumatični dogodki, marsikdo bi kar potisnil in pozabil. Ne? To bi se je to zgodilo. Ja, ampak ne gre. Ne? Mogoče, da zaupava, kaj ste v tem procesu okrevanja najbolj pogrešali? Da je bil res tisti največji izziv, da dava neko sporočilo, ne, tudi na drugo stran. Kaj bi bilo v tistem trenutku, da ste vi potrebovali, pa tega ni bilo? Takrat jaz in moja družina smo res potrebovali. Takrat bi rabili, ko prideš domov, ti še rabiš neko spremstvo, nek suport. Ne, da si prepuščen sam sebi. Ne? Jaz sem mislila, ker je že toliko let od knjige, kar sem napisala, da je zdaj kaj drugače. Pa mi povejo ljudje, da ni veliko drugače, so kar prepuščeni sami sebi. Je res, da v Ljubljani je društvo Vita, ki je tudi za osebe s poškodbo glave, ampak na obali takrat ni bilo ničesa. Mi se nismo. Pa tudi moji otroci niso vedeli, kam se obrniti. Bi mogli dobiti že ene smernice, že na Soči, ko te odpustijo, kam se obrniti. Da imaš ti že pripravljeno. Tudi, da bi rekli, ne vem, pejte do tega in tega psihiatra ali karkoli. To je nam manjkalo. Ker tudi družino treba pripraviti. Ker tu ostanejo, ne vem, mož, žena, tam, ker so partneri. To je tudi za njih velika preizkušnja. Potem so sorojenci, ki občasno, ne vem, če se brato, sestri zgodi podobno, se vsi obrnejo v tej osebi, pa morda sorojenec ostane tam sam sabo. Ne? Tako da veliko teh stvari. Jaz mislim, da ta psihološka podpora celotni družini, da je bi morala biti. Ni morala biti, ja. Ker to je tako velika nenadna sprememba, da meni se nima časa pripraviti na to in samo padeš notri in mislim, da malo kdo ima toliko moči, da lahko to, ne vem, moraš biti zelo močna, trda osebnost. Ne. Kaj bi sporočili nekomu, ki se v tem trenutku sooča s podobno diagnozo, ko ste jo imeli vi? Njemu in njegovi družini, da ne iščejo čim več, ali ne se poskušajo povezovati. Hvala Bogu, zdaj je tudi več možnosti z internetom. Ne? Jaz tudi raziskujem marsikaj. Mislim, ta tema me sploh zanima, razvoj možganov. In tudi, ne vem, jaz si marsikaj pogledam tudi na tuje platforme ali pa strani, pa spremljam, pa vidim. Povsod po svetu imajo ljudje podobne težave. Ne? Ali po kapju, ali po... In naj si poiščajo. In tudi najhujše, mislim, da je to, ko se... Je res, je mene tudi je bilo sram. Ker me je bilo seveda, me je bilo sram med ljudi, ker sem se zavedala, nisem mogla govoriti. Nisem znala pravilno povezovati besed. Ampak meni je bila velika terapija moj pes. Jaz, ko sem prav začutila potrebo po psu in smo šli iskati hčerko eno psičko vozil, in ta pes je meni tako pomagal, zato ker jaz sem začela hoditi med ljudi takrat in ti začneš, takrat tudi preobrneš, nisi več samo v svojem svetu, ne,
se pogovor z ljudmi na pse, meni avtomatsko takrat se je začel izboljševati govor. Leva stran se mi je začela tudi obraz popravljati, ne? In tudi s psem sem se nasmejala, tako da mi je dal to radost. In mislim, da take stvari so zelo pomembne. Da greš med ljudi in ta interakcija, ne? Ta interakcija med nami, mislim, da to za možgane je zelo pomembno. Ja. In meni je zelo pomagal tudi ples. Motorika, gibimo preko glasbe, vibracije glasbe. In v plesu, recimo jaz uživam v ciganskem plesu in v tej glasbi, moje telo čisto drugačen funkcionira. Dejansko koordinacija gibov, motorika, leva roka, tudi vse to, kar mi ni funkcioniralo, takrat čisto drugače deluje. In to potem mislim, da tudi se gre v spomin in potem lažje potem tudi to nadziraš. Na, za naprej. Ja. Ste še odkrili kakšno novo strast? Po okrevanju v življenju? Ja. Kak nov interes? Ja. Mene zdaj ravno to zaveščanje in čim več. In tako bi želela še narediti marsikaj na tem področju. Tudi iskati te. Jaz iščem zdaj te pozitivne zgodbe, ker vem, da so. In tako, da se da ljudem možnost, da se, ne vem, napisati še eno knjigo v različni zgodbi. Ker to je moja zgodba, ampak vsi smo različni vsak. In potem morda bi se nekje nekdo našel, tako da namaš neko upanje, ker jaz mislim, da med seboj si lahko pomagamo resnično. Kaj pa vaše želje za prihodnost? So še? Seveda so. In kakšne so? Ja, čim več delati na tem, dokaj bo boči. Dokaj bom lahko, jaz imam načrto ogromno, kaj vse mi bo uspelo, ne vem. No, cilje, zdaj si lažje, zdaj si lahko postavljam cilje. Takrat na začetku nisem bila tega sposobna, ne. Jaz mislim, da potem, ko začneš korak korakom, se začne odpirati določene poti. In jaz vidim tudi, vse to, kar zdaj jaz delam, je tudi zame dejansko napredek. Jaz samo opažam še, kako se razvijam, kako moji možgani še napredujejo. Ne? Ne glede na leta, čeprav jih imam če 60. Mislim, te omejitve tudi ni starostne. Ne? Bi rekli, da je življenje lepo, ne glede na to, kar se je vse zgodilo? Ma ja, če iščemo seveda, če iščemo lepo, če smo usmerjeni na lepo, je lepo. Če pa išče samo slabo, je lahko tudi samo slabo. Lida, jaz se vam lepo zahvaljujem, da ste bili naša gostja. Verjamem, da ste za svojo zgodbo navdihnili marsikoga, da se je videl in da obstaja res tista svetla luč na koncu tunela. Tako da hvala. Hvala vam za povabilo. Jaz upam, da bo komu malo dvigalno samo zavest tudi in da se dalo neko upanje z delom resnično. Da se da marsikaj narediti in da res čas ni omejen. Tako da hvala. Hvala vam. Drage dame, spoštovani gospodje, hvala, da ste nas spremljali v petkovem jutru. Verjamem, da smo vas skozi zgodbe navdihnili in seveda ne pozabite, vsak izmed nas ima moč, da lahko pozitivno vpliva na svet okoli nas. Do prihodnjega petka vam želimo vse dobro in vse lepo.